Če mu ne vrneva denarja, Sandi nama bo vzel restauracijo. Zajebali smo Leo. Totalno. No, tokrat prvič v bistvu režiram film po tujem scenariju. Ta scenarij za ta film je napisal italijanski scenarist in režiser Tommaso Santi. In to je bila zame posebna izkušnja. Predtem sem režiral svoje scenarije in nekako sem tokrat prvič v bistvu k zgodbi zelo pristopal izključno kot režiser. Torej sem počel tisto, za kar sem se šolal. In moram reči, da sem v tem zelo užival. Da sem dejansko lahko v bistvu povedal zgodbo nekoga drugega, ki je v tem procesu postala seveda tudi moja zgodba. In da sem se mogoče tudi odmaknil malo od tega, kar sem delal prej, da je ta film malenkost drugačen od tistih filmov, ki sem jih delal prej, da bodo mogoče na ta način gledalci tudi malenkost presenečeni. Jaz recimo upam, da prijetno. Da ko sta mi igralec Francesco Borchi in Muamer Kasumović prinesla to zgodbo, se mi je zdelo, da ta zgodba seveda je vredna, da postane film. Ker zgodba ni nastala zdaj v moji glavi in nisem jaz potem iskal sodelavcev, ki bi mi pomagali povedati mojo zgodbo, ampak dejansko je pač imela eno drugačno pot in nekako je bilo več nas od vsega začetka vpetih. Tudi jaz sem se v bistvu mogoče še kasneje nekako priključil tej zgodbi, tako da res dejansko smo en ogromen del priprav, ki jih ponavadi dela režiser s producentom, upravili skupaj. Skratka, že Muamer in Francesco, ki sta odigrali glavni vlogi, že vpeta že leta prej, preden je ta film dejansko prišel v fazo snemanja. Mi smo končali film pred začetkom pandemije. Daleč pa od tega, da bi bili pogoji ravno lahki. Mislim, da snemali smo spomladi, zelo muhasto vreme je bilo, nažalost zaradi različnih razlogov nismo uspeli pridobiti sredstva v Italiji, vsaj ne pravočasno, in smo imeli kar velike težave pri izvedbi tega projekta. Mislim, da na koncu, bom rekel, da smo imeli več sreče kot pameti, da smo nekje to v zadanem okvirju uspeli. Je pa res, da potem, ko delaš tretji film, imaš že toliko izkušenj, da je lažje. Jaz mislim, da je sporočilo predvsem to, da se moramo zamisliti sami nad sabo, da nekje moramo ugotoviti, da smer, v katero gremo, ni tista prava. Da moramo razmišljati ne samo o sebi, ampak tudi o drugih. Izredno sem zadovoljen, da smo sploh tukaj. Mislim, da par mesecev nazaj si noben od nas ni upal sanjati, da bomo dejansko spet v polnem kinu gledali filme. Tako da predvsem sem srečen. Mislim, da so tudi ljudje srečni, da so lahko spet v kinu, da vidijo en celovečerni slovenski film. To ni v zadnjem času tako pogosto, kot je bilo, in jaz samo upam, da bo tudi večina drugih slovenskih filmov, ki čakajo na svoje gledalce, jih dočekala čim prej, da bomo jeseni imeli odprta kina, da bodo ljudje ravnali odgovorno, se cepili, se na vse druge načine poskušali zaščititi, da bomo imeli jesen z odprtimi šolami, odprtimi kini in da bomo nekje živeli vsaj približno normalno življenje. Where are you from? Kaj se dogaja? Imamo pun camion! Calmati, piccica di materina! Non c'è nessuno nel camion, hai capito? Hai capito o no? Jako sam nervozan večeras iz razloga jer ovaj film smo radili nekako drugačije od uobičajenog, kako se radi zovnete produkcija, dati ulogu, ti igraš, jer smo ovaj film stvarali svi zajedno. Tako da tema koju obrađujemo i sve što smo radili i sav trud koji smo uložili u ovaj film se mene lično jako tiče, tako da sam jako uzbuđen i jedva čekam premijeru. Na koji način vas se lično tiče taj film? Na taj način što, kao što sam rekao, radili smo ga zajedno. Radili smo na temi koja se tiče svih nas. Naravno, pandemija je svoju radila, ali prije toga veliki globalni problem su bile migracije. I onda smo uspjeli da povučemo tu neku paralelu, jer znamo svi da u Sloveniji ima jako puno ljudi koji su izbjegli iz Bosne i iz bivših jugoslovenskih republika. Tako smo povukli paralelu između tog lika kojeg ja tumačim, Vučka, Bosanca koji je bio migrant, koji sad treba da švercuje migrante. Tako da po meni je to neka vrlo lična priča koja se tiče svih nas i koja mislim da će naići na jako lijep odziv publike. Koja je po vašem mišljenju poruka ovoga filma? Pa sam naslov filma Nekad su bili ljudi, po meni je upravo postavljanje tog pitanja da li smo izgubili tu humanost,
koliko smo i dalje ljudi ili smo samo neki koji se bave materijalnim stvarima, zaradom i samo nam je novac bitan. Mislim da ovaj film postavlja jako lijepo pitanje da se svi vratimo sebi koliko smo stvarno ljudi. A kakav je odgovor? Jesmo li takvi? Jesmo li još ljudi? Pa ja mislim da svak sam sebi treba da da taj odgovor. Ja mogu reći da li jesmo ili nismo, ali opet ja vjerujem u dobrotu ljudi i mislim da će dobro da pobjedi. I vas? Kule zonta bastimela